V teh dneh bo Blejski grad, eno izmed treh najbolj obiskanih turističnih točk v Sloveniji, spet mogoče fotografirati vsej njegovi lepoti, predvsem pa brez gradbenega žerjava. Na Blejskem gradu so se namreč v teh dneh zaključila obnovitvena dela grajskih stavb, ki so potekala zadnjih nekaj mesecev. S tem pa se zaključuje tudi desetletni cikel prenove, ki se je začel leta 2008. O poteku prenove grajskih stavb, največjih izzivih, ki so se pri tem ves čas pojavljali in o načrtih za prihodnje, smo se pogovarjali z direktorjem Zavoda za kulturo Bled, Matjažem Završnikom. Gospod Završnik, pozdravljeni. V teh dneh se zaključuje desetletna prenova Blejskega gradu. Začeli ste z deli leta 2008. Kaj vse ste v tem času obnovili? No, meha mi poprav zgradbe Blejskega gradu, ker ta obnova je bila namenjena predvsem celoviti prenovi grajske zgradbe. K temu dejstvu smo bili zavezani s sklenitvijo upravljavske pogodbe, v okviru katere je bilo napisano tudi to, da moramo sprejeti desetletni strateški upravljavski načrt, in v ta načrt smo vključili praktično vse posege, ki so bili potrebni, da se je ta celovita prenova izvedla. No in dejansko zdaj s to investicijo, ki se zaključuje, mi praktično zaokrožamo vse te desetletne investicijske napore in lahko rečemo, da je grajska zgradba praktično prenovljena. Do čisto celovitega načrta manjka sedaj samo še dvigalo. Zdaj, v tem zadnjem letu so potekale prenove tukaj na zgornji terasi, na spodnji terasi, dostop na grad, mogoče o tem lahko poveste kaj več? Nas je nekoliko vrglo nazaj v naših planih vreme, kajti nismo pričakovali, da bo v mesecu marcu tako mrzlo vreme in še dodatne količine snega, sicer bi mi morali z vsemi deli praktično končati že do meseca maja. No, začeli smo v mesecu januarju, dela so pa vključevala v glavnem sledeče zadeve. Prvi zadeva je, da smo na podstrešju dopolnili oziroma postavili tudi nove vse strojne inštalacije za potrebe prezračevanja in ogrevanja, tako restauracije kot tudi kuhinje. Potem prekrili smo na novo skritino vse površine strešne z izjemo muzejskega trakta, kar smo naredili še leta 2015, so vse na novo prekrite in seveda tudi sanirano ostrešje, tam, kjer je bilo ostrešje poškodovano. Potem tretji poseg, ki je bil ravno zaradi teh razmer, ki sem jih prej omenil, najbolj problematičen. Mi smo vse tri terase, zgornjo, srednjo in spodnjo teraso, praktično odkrili, obnovili, znivelirali in nazaj prekrili. Tukaj je bilo zaradi zmrzali in snega veliko zamude. Poleg tega smo tudi na spodnji terasi naleteli na ostanke zidu, ki so jih morali potem raziskati tudi arheologi. No, tudi te tri terase so zdaj na novo prekrite, sanirane. Potem izjemno obsežen je bil v bistvu je bila sanacija voda za kanalizacijo in meteorno vodo od praktično nivoja Viteške dvorane pa do parkirišča mimo blagajne. Treba je vedeti, da smo imeli ta vod od leta 1961, ko je bil grad praktično prenovljen, do danes združen. Sodobni načini pa so se videti taki, da je potrebno fekalne in pa meteorne vode ločevati, zato smo po celi dolžini praktično te vode ločili. Nad njimi smo pa tudi prenovili celotno pot, ki je sedaj z granitnimi kockami široka 1,40 m in ne več samo 70 cm, kar omogoča, da ob visokem obisku, kot ga imamo, da se ljudje lahko srečujejo brez problemov, medtem ko to včasih ni bilo možno zaradi tega, ker enostavno je bila ta pot preozka. No, nadaljne zadeve so vezane pa tudi še na zamenjavo velikega dela inštalacij, tako električnih inštalacij in drugih vodov, ki so bili nekateri tudi še iz časa prenove 51-61. Pomembno za grad je pa tudi to, da smo v celoti prenovili sistem obrambe pred udarom strele
Grad je namreč zelo izpostavljen in večkrat, ko so neurja, na grad tudi trešči in zdaj se nam je v preteklih letih dvakrat zgodilo, da je strela poškodovala krmilne mehanizme in tudi druge stvari, ki jih imamo v smislu inštalacij, ogrevanja in tako naprej. No, sedaj upamo, da smo na osnovi projekta, ki smo ga prav za to dali narediti, tudi pred udarom strele bolj varni, čisto procentne varnosti pa itak seveda ni, ampak imamo pa saj, živimo z občutkom, da smo tudi v tem segmentu naredili toliko, kolikor smo lahko, da smo pred tem sedaj varni. No. Ob tem je treba poudariti, da je bil ves čas teh del grad odprt za obiskovalce. Ja, grad je javni kulturni spomenik, mi ga ne moremo kar tako zapreti, da bi rekli, 3 mesece bo pa zdaj zaprt. Poleg tega je treba vedeti, da se določena potovanja in itinerari in tako naprej planirajo precej vnaprej, tudi leto in več. In ukolikor bi ljudje, ki imajo ogled gradu vključen v itinerar potovanja in tega ne dobijo, bi bili potem mi izpostavljeni raznim odškodninam in drugim zahtevkom. Mi smo pazili predvsem na 2 stvari. Kot prvo, vse, kar je v interjerih gradu, je bilo itak stalno praktično, so si obiskovalci lahko ogledali. Pri teh terasah smo pa vedno gledali tako, da so bile vsaj 2 terasi praktično od 3 vedno dostopni za razgled z gradu in smo tudi z izvajalci del praktično stalno usklajevali časovnico del tako, da je bilo to vedno možno. Ja. Blejski grad je eden redkih gradov v Sloveniji v državni lasti, pa v upravljanju Zavoda za kulturo Bled, ki je recimo tako zelo uspešen pri oživljanju, pri prenovi. Kakšen recept recimo imate vi tudi za mogoče druge investitorje ali druge gradove? Ja, tukaj bi 2 stvari bi rekel. No, ena stvar je ta, da bi bilo narobe, če bi mi govorili, da smo mi ne vem kaj posebnega breku kot ljudje, kot upravljavci. Treba nekaj vedeti, da Blejski grad je uspešen v veliki meri zato, ker se nahaja na področju, kjer je razvit turizem. A ne? In turizem je predvsem v zadnjih 2 letih doživel v Sloveniji velik razcvet in predvsem način potovanja, ko si ljudje v veliki meri priletijo na to področje, si vzamejo avto na izposojo in potem raziskujejo ta področja, je bil tisti, ki je v veliki meri praktično dvignil ta obisk. Je pa eno drugo dejstvo pa, za katerega pa smatram, da je pri nas prisotno, morda druge pa manj, to je pa tržna usmerjenost. Namreč mi velika sredstva vlagamo v promocijo, se direktno udeležujemo tržnih manifestacij, vlagamo v oglaševanje, skrbimo za prisotnost na internetu, v socialnih medijih in tako naprej. Tako da morda je ravno tisto, bi rekel, prisotnost Blejskega gradu v promociji, v trženju, tisto, kar ga razlikuje od nekaterih ostalih, tak je seveda podoben tudi ljubljanski, je tudi predjamski in ravno te 3 gradovi recimo so, bolj uspešni morda od ostalih, prav zaradi povezave s turizmom, ampak tudi zaradi pozornosti, ki jo polagajo upravljavci trženju teh objektov. Je pa dejstvo, da glede na to, da je naša upravljavska pogodba taka, da mi ne dobimo nobenih sredstev iz nobenega proračuna, niti občinskega, niti iz državnega proračuna, ampak imamo možnost ta fenomenalni kulturni spomenik upravljati, pa enostavno narekuje to dejstvo, da je treba biti tržno aktiven, da se zagotovijo sredstva, ki jih pa potem po tej pogodbi moramo vlagati nazaj v kulturni spomenik prvenstveno. Ne? Lani je bilo na Blejskem gradu več kot 500 tisoč obiskovalcev že. Kakšen je pa letošnji obisk do sedaj? Letošnji obisk
približno sledi lanskemu. Do zdaj smo imeli 3 mesece, ko je bilo malenkost več, in 2 meseca, ko je bilo malenkost manj. Tako da smo praktično v prvih 5 mesecih imamo skupno 1% več obiskovalcev kot lansko leto. Mi ne hlastamo še več in več in več, ker jih več niti ne bi mogli ob špicah sprejeti, tako da bomo kar izjemno zadovoljni, če bomo ponovili lanske rezultate. Zdaj, z izjemnimi dogodki privabljate tudi vedno bolj domače obiskovalce gradu. Mogoče o letošnjih, ki jih še pripravljate? Ja, jaz zadovoljstvom ugotavljam, da ravno v mesecu aprilu, recimo, ko je bilo tujih obiskovalcev, verjetno tudi zaradi razporeda praznikov, Velika noč je bila že marca, ostali so maja, je bilo izjemen porast, 14% porast domačih obiskovalcev. In tako, da je tukaj zadeve težko predvideti in se jih lahko usklajuje šele, na daljše obdobje, recimo na pol leta ali pa na celoletnem nivoju. No, mi, tako kot sem prej rekel, poskušamo privabljati ljudi tudi z poleg promocije z različnimi prireditvami. Tudi letos bo tukaj vsak torek in četrtek do meseca septembra bojo nastopi skupine Gašperja Lambergerja. Potem bojo tukaj noter ravno tako 3 koncerti festivala Okarina, 3 koncerti festivala Bled, tudi nekateri dodatni dogodki. Predavanja muzejskega društva bomo v določeni meri preselili v festivalno dvorano, mehno tudi zaradi težavnega dostopa za določeno populacijo, ki bi želela prideti, pa jim ta strma pot morda predstavlja prevelik problem. Tako da približno enako število prireditev, tam nekje 60 do 70 bomo organizirali tudi v letošnjem letu, tako da se tudi nadejamo približno enakega rezultata. Pa mogoče še eno bolj osebno vprašanje za konec tega pogovora. Kakšen je pa vaš občutek, recimo, po tako velikem zaključenem projektu? Sigurno človek občuti zadovoljstvo, ampak istočasno pa že gledamo naprej. No. Tako moram povedati, zelo zadovoljni smo, da je občinski svet 5. junija na svoji zadnji seji sprejel tudi prostorske dokumente, dopolnila k občinskemu prostorskemu načrtu, kjer nam v bistvu, kar za nas pomeni zeleno luč za nadaljne projekte, za izgradnjo dvigala. Moram povedati tudi to, da v okviru sedanje investicije smo izkoristili tudi prisotnost žerjava in smo na zgornjo teraso pripeljali tudi stroj, ki je naredil 30-metrsko vrtino, in to je že prvi korak k raziskavi kvalitete skale, po kateri praktično bo šel jašek dvigala. Čaka nas še horizontalni test in to bo ena velika pomoč načrtovalcem, projektantom dvigala, da bodo videli praktično v kakšni skali, v kakšni kvaliteti skale bodo načrtovali to dvigalo. Da bo zadeva po prostorskih dokumentih možna, je pač zasluga tudi tega sklepa, kot sem ga prej povedal, ki se pa ne nanaša samo na grad, ampak na celotno področje. Tako da bomo mi lahko v nadaljevanju tudi se lotili urejanja parka pod gradom, se bomo lahko lotili parkirišča pri športnem štadionu, pri Novi Mrakovi domačije, in morda šele takrat, ko bo seveda pa tudi galerija sodobne umetnosti na mesto sedanje pristave, in šele takrat, morda, ko bo vse to zaključeno, računamo tam nekje do leta 2020, bo morda prišel čas za neko dokončno zadovoljstvo, da smo tukaj skreirali en kulturno-zgodovinski kompleks praktično, za katerega neskromno lahko rečem, da je evropskega nivoja in da ga ni, tukaj v bližnji okolici ene lokacije, enega kraja, ki bi ponudil toliko obiskovalcu, kot bomo mi z vsem tem, kar sem povedal, lahko obiskovalcem ponudili čez 2 leti. Upam, da res. Najlepša hvala. Prosim.